Ljubljane je do želenih ciljev prišel po zelo vijugavi poti, ki je na trenutke kazala, da ne vodi nikamor. V resnici Borutu nikoli ni bilo vseeno, kakšne rezultate je dosegal. Vse, česar se je lotil, je želel opraviti dobro in to mu je najpogosteje tudi uspevalo. Bil je dober smučarski učitelj, uspešen plavalec, član raftarske ekipe Bobri z 9-kratnim naslovom državnih prvakov in 6-kratnim naslovom svetovnih prvakov, le v izobraževanju se je zalomilo. V 3. letniku srednje šole za elektrotehniko in računalništvo je preprosto odstopil in se znašel med delavci v skladišču. Čeprav formalne izobrazbe ni imel, je čutil, da ne spada tja, kamor ga je življenje naplavilo. K sreči so v podjetju kmalu ugotovili, da ima različne sposobnosti, ki jih je bilo vredno izrabiti. Začel je napredovati, pri tem pa je postala huda ovira njegova nezadostna izobraženost. Bil je na odgovornem delovnem mestu, toda vsi, s katerimi je sodeloval, so bili bolj izobraženi od njega. Prvi poskus obiskovanja šole ob delu je propadel. Potem je uspešno opravil sprejemne izpite za neposreden vpis na fakulteto za elektrotehniko, a je raje kot vlogo študenta izbral atraktivnejšo, vlogo smučarskega učitelja. Pogum za vnovičen vstop v šolske klopi je zbral potem, ko se je odločil, da si uredi življenje. Dokončen sklep je pomenil tudi prizadevanje za dosego dobrih rezultatov. Prostega časa ni bilo več. Služba, vrhunski šport in šola so pomenili hude obremenitve. Toda ob koncu 4. letnika je bilo spričevalo odlično in pot naprej odprta. Lani se je vpisal na ekonomsko fakulteto. Nehal je tekmovati. Šport bo odslej zanj predvsem ljubiteljska dejavnost. Pozornost bo v prihodnje namenjal bolj študiju in službi.